Krka je 93% prodaje dosegla na trgih zunaj Slovenije. Ključno zanjo je to, da smo tudi v 9 mesecih za več kot 1/3 povečali prodajo v Zahodni Evropi, to se pravi na najrazvitejših trgih Zahodne Evrope in s tem kompenzirali tisto zmanjšanje prodaje, katerega beležimo na vzhodu Evrope, konkretno v evri gledano v Ukrajini in pa Ruski federaciji. Tam prodajo v rubljih za 7% več, a je ta znesek potem v evrih nižji, dodaja. Krkina strategija za prihodnje 5-letno obdobje ostaje razvojno usmerjena. Zopet predvideva rast prodaje v prvem letu, ohranjanje dobička na teh ravneh, če bodo pa akvizicije, pa seveda povečevanje tudi na tem segmentu. Vlagati nameravajo toliko kot v zadnjih letih, zmerno bodo tudi zaposlovali. Ta čas je krkašev prek 10.500. Sicer pa zdajšnjim članom uprave Jožetu Colariču, Zvezdani Bajc, Alešu Rotarju, Vinku Zupančiču in Danici Novak Malnar 31. decembra poteče mandat. S 1. januarjem 2016 začenja Colarič nov 6-letni mandat, Rotar in Zupančič prav tako ostajata, medtem ko bosta nova člana uprave Milena Kastelic in David Bratoš. V prihodnje prvi mož družbe poleg organske rasti napoveduje tudi prevzeme. To se pravi kupiti kakšno od podjetij in pridobiti dodatna tržišča, dodatne tržne deleže ali pa nove izdelke, ki jih Krka nima v svojem portfelju. Seveda pa v prevzeme ne bodo šli za vsako ceno, poudarja.